Verjetno ima še gospod kakšen opravek. Ali... A, prihaja. Klobasek. Lahko zdaj, kar odidem, ne? Ja, ja, nimus. A ne? Zdaj od mene lahko, gospa Maja, ostanete do jutrnih ur. Lejte, kaj sem vesel, da smo še tukaj. Ne morem da... A takle, ja. To so vsi neki volki. Ste videli, po mojim to samo zaradi prehrane. Zdaj se menimo v celi Sloveniji, kaka bo prehrana, ja, če jih pol je viskas. Pa pedigre pal, pa no in kos je. Posl, bo si tak volk, jaz sem jedel sam repo, pa zele, pa korenje, se to dobro vidim, ne? Ampak to je to, ne? Čujte, tak sem vesel, da še lahko enkrat mečka nastopam. Zdaj sem eno pesem napisal. Pa ne vem, čista paro bi takle začel, ker mi je sram prebrat, ne? Vi ste taka fajna publika, povejte mi, a vi mislite, da jaz dobro pišem pesmi? To med, no tole, luč mi vžgi, ja, da vidi publiko, ja. Prvič, kaj ne zdaj vžgi, tako je bilo, lej. Ja, ne zdaj vžgi. To, vidiš, lej, da se vidimo. Pa se jaz ti nisem neki hinavc. Jaz lahko vidim vse v oči, ne? No, v glavnem, in jaz sem bil lansko leto pri gospodu Županu Šarecu na obisko, Marjano. In on je men dal tist prvo vino za koštat mošt, se reče, ne? Reče, da bi tudi mošt. No, ko... Ampak, jaz nisem imel mire. Jaz sem ga spil, on bi ga je po deci ponudil, pa ko je se je on tam šel na telefon, menj sem ga še pa jaz kaj 4 deci natočil, ne? Po je pa on pršel nazaj, pa ga je še deci natočil, pa spet na telefon, pa še jaz krtis, ko je spet šlo žena po enkrigl. Ja, v glavnem, pustimo malenkosti. Jaz sem takrat... Ko sem prišel domu, jaz sem imel tako drisko. Ne da je bilo vino slabo, gospod Župan, lejte, ne da je bilo vino slabo, preveč ga je bilo za moje mlado telo. In kaj se je naredil? Vse spodne hlače smo ponucali doma. Prav moja, vse gate si zanucal, tako ne, po domace, mi menimo, ne. Snego, prav, snego, ko pa zdaj? Ja, snego, na kari ta spet je, ben, ti si hodil vsi tja. Jedni hodijo pa v moku, ti pet pa bogate. Ko zdaj? Smo še tam eno bano gat prevlekli domu. Vam povem, pralni stroj ni folgo. Je rekla, moja, ko si žaro, da smo že trikrat filtr meja, ali pa še ni dober. Snego, ko pa je bilo v filtru? Prav, same košice od grozdja. A, poje pa to ta mošt, sem rekel, a, to je to. No, potem sem pa tam soseda sem klical, ko zmeri prav, Pepi, koliko ti pišeš pesmi? Sem rekel, na sekretu. Ja, ko na sekretu? Le, tam imam mir, lepo sedim, se zaklenem dol, benobeden ne mot, le, tam jaz lahko napišem kar čem. Kaj boš ti napisal kuhni tekst, pa pride sosed, mim, čuj, mošen deci. Pa že jaz pozabim, kaj sem imel prej v glav. No, v glavnem na sekretu. In seveda, ko je tole tale driska bila, evo, sem soseda klical, čuj, lahko ti en stroj gato pereš men. Snego, ko si ti bil takale probleme, ko si imel takrat, ko tist, ta bacil, ne? Si, smo mi tudi za tebe prali. Prav sosod, ni problema, kaj naj provleče tvoja sem. Vleče tja, kaka katastrofa. 8-krat sem je filter zabil. Snego, kaj se ti nisi nikoli posral? Kaj pa si spozabil, ko smo ti mi pravi gate?
Ja, je rekel, jaz sem se postaral, se spomnim na zadnji, ko sem bil majhen. Jaz ni gobostar, še pa tako zdaj posiriš, ko nisi volki. No, v glavnem, jaz sem na sekret napisal eno pesem. Ni ga bilo in ga ne bo, da mu ne bi v hlače šlo. Dvignite roko, kdo se še ni nikoli hlače posral. Dvignite roko. Sej, lejte, ni treba to na televizijo kazati, pa nekaj. Mi smo tukaj zaključna družba, lej, v Tohinjski dolini, smo domačini, smo prijatelji, nimamo se kaj lagati en drugim. Dvignite roko, kdo se ni nikoli hlače posral. Lejte, ga ni. A tam ne eden je, lej. Eden je. Verjetno ni zastopil. Verjetno je mislil, da sem prašal, če se je včeraj v hlače posral. Ja. No, a dovolite, da vam jaz prej, jaz sem študiral, ko take pesmi pišem, pa da ne bi zdaj jaz že melodije prej pisal. Divo ti veti! Ja. Kdo se pa to pelo? Ko pa to za en butl? Sveta nabese. Veš, je smisel, da so prišli, da so že prišli z Kosova gor, da košarkari, da bojo pristali tukaj. No, in sem napisal eno pesem, ni ga bilo in ga ne bo, da mu ne bi v hlače šlo. Zdaj pa, ki ste fajna publika, vas pa takle prosim, če bo tekst vredo, bom jaz pojem muziko napisal. Ker če pa ne bo vredo, mi pa tudi rečete auf richtig gesicht. Lej, to pa nisem, ne. Pa ne bom muzika, da bom pa vse skup kraj vrgo. V redu? Čujte, šel neki še prej. Tanja Žagar je prej nastopala, se spomnite? Je, venti. Ej, Poljanška sem prašil, Rudija sem prašil. Rudi, a veš, kaka je razlika je, če pride Tanja Žagar na odr ali pa ti? Se ni vedel. Ni vedel. Pa tukle star muzikant. Sneko, lej, če pride Tanja Žagar, sem spredi mravlinčast. Če prideš, pa ti sem pa zadi. Ja! Pa nekajte, no, s tem aplauzom, no, sej, pa kaj smo, ja, to. No, tak sem študiral, ni ga bilo in ga ne bo, da mu ne bi kde v hlače šlo. Televizija, ugasnite zaslone, da se ne bojo tam križali v križankih. Pravzaprav se lahko so križanke, se to neč ni hodga. Ne? Ni ga bilo in ga ne bo, da ne bi kde mu v hlače šlo. To bil je velik šment, ko doživel sem tak moment, da se zaveš, zakaj je tje hodil še cesar peš. Nisem šel po čas, bilo treba je letet, pa kaj, če zaseden je bil sekret? Vas prašam, kam bi ga človek nadevo? Ni bilo placa, ne desno, levo. Sem si rekel, Pepi, bod heroj, razkiri hlače in to takoj. Ko imaš ga v hlačah, čudni občutek, da bile bi sanje, bile so tisti trenutek. Edina skrb takrat je bila, kako se obnaša okolica, a že kdo kaj voha, se po nosu čoha. Prej, ko zadiši, se spravi čim prej od ljudi. Sosed me je prašal, kam se ti mudi? Ko se ne razmišljal, kaj ne rečem, že zavijo je z očmi. Če zadeva je v trdem stanju, ne vidim velikega problema. Če je bolj tekoča, redka, nastane to dilema, a je gumi lastik diht ali ne, če ne po nogah zleze vse. Ko v avto sem se vsedil, počutil sem se vredo, tudi če imel sem polne hlače, sam da okul tebe na meni skače. Doma, sem vzel si cajt, umiro, vse sortiro, moriš ločit, kaj gre v kanto kiro. Če se vam kdaj to zgodi, ohranite mirne živce kri,
ni ga bilo in ga ne bo, da mu ne bi kdaj v hlače šlo. Čas kriva zasedena je školjka, sploh če je takle velik folka. Koritka da povelje, školjka ti izpolni želje. Zdaj poznate zgodbo mojo, da ne bom edini, napište svojo. Kdor prizna, da je moj sotrpin, iz menoj tu sočustvuje, ve, da je treba razkirati hlače, ko zgodi se ti najhuje. Vem, vem, da se bo najdo kdo trdil, da mu nikoli še ni v hlače šlo. Zato prav vsem lažnivcem, vsem z dolgim rivcem, profesorju, ki da ti šus, pa mu sploh ne bi bilo mus. Vsem hinavcem, zlobnim in nadutim, ki jim prehitro zraste perje, privošim, da se sred Ljubljane v svoje hlače userje. Mater me je ujezil. Ampak so še cele hlače. Kaj sem bil predolgi? O, ko mi je to na harmonko jedn godal, leko mi je pasa skrajšil. To je za dojenčke jebeti. Kuk mam do... Paj cijem, no. Kuk mam do vrata. Še lahko špila, mislite? Znači, imam malo za ljubo zmagati, da se upravičujem. Zdaj sem študiral, Kirova mi je zapel, najboljš bi bila tista, z mojo sma... Moja vas lepo pozdravila vse. Ja, me je klicala v telefonu. Pozdrav mi vse to v Hinski dolini. Jaz bi jo zdram prpelo. Pa kaj, če je pokazan Poljančka? Z mojo sma se sprla, ker se mi ga je malo nažrla. En moja taka tradicionalna ne geografska, biografska pesma, ja. Če ni dima v Egjani, če je dim pa že gori, pravcaj puriš pogasit, če se kaj smodi. Z mojo sma se undan sprla, veš, da se mi ga imal nažrla, pol pa jezik suče kar tri dni. Tak da učetel si je zabriedl, da je po vasi živedl, vsi so klicali, ko se mi godi. Z mojo sma se mečka, Z mojo sma se mečka sprla, jedna druga sma se drla, bolj pa zmiri huj je bil hodir. Je sosed reko maljo flikn, pa v šajter gojo kipn, štalo zapr pa bo šemo mir. Je sosed reko maljo flikn, pa v šajter gojo kipn, štalo zapr pa bo šemo mir. Vite sosed mej na šuhto, desn babo mal prelufto, pa bi boljš bilo, da bi ostil par mir. Tak se mi je mašče volan, mesec ni mi gato prala, ko mi s njo spravo nastartir. Stara šola, stara praksa, prašil sem šestrica Maksa, če recept ma za zakonski stan. Je rekel, babi morš na dušo pihat, čim več pa krpuj sni zglihat. Jebem ti. Babi morš na dušo pihat, čim več pa krpuj sni zglihat, čas morš bit fes gluh pa fes pregnan. Tako se pretinšek, on je isti drek. Babi morš na dušo pihat, čim več pa krpuj sni zglihat, čas morš bit fes gluh pa fes pregnan. Če ni nima v Egjani, če je ni pa že gori, če se... Ko znate besedil? Ko se poldirate? Če ni nima v Egjani,
ce e ni baje gori, vreau ți-ai puriș pogasit, ce se cai smudi. Ce ni nima oi gani, ce e ni baje gori, vreau ți-ai puriș pogasit, ce se cai smudi. Mislim de prosoki bajti, pride jog daj slabi cajti, sak to skriva dokle se pač dao. Ko pa pride caj tresnice, zmirjamo se za prasice, sak pokaže svoj talent, kar zna. Času krive čveke pijača, čas tud kaka ženska krača, čist prosoki bajce kaj zgodi. Dajte se za sjeve brigat, le pred svojim pragam migat, nije se čuhat, kjer vas ne srbi. Dajte se za sjeve brigat, le pred svojim pragam migat, nije se čuhat, kjer vas ne srbi. Če ni nima ovoj gjeri, če je nipa žegori, če se puniš pogasi, če se kaj slodi. Če ni nima ovoj gjeri, če je nipa žegori, Procek muriš pogasit, če se kaj smudi. Ob 40-letnici ansambla Poljanšek želim vse naj, vam želim vesele praznike božične, živoljko noč pol tudi. Ja, no, lej, jaz ne bom hodil vsak keden to Hinsko dolino vam čestitati, jel? No, tako, fajn bote, fajn publika ste, ena zdravička za vse vas. Imamo kaj taš štuki? Taš še roke gor. Samo to za zaključek, ker če si zi stašči dober, imaš pri celi bajči odprte vrate. In vsi taš še šimfajo, kritizirajo, meni gre to na živce, ker moja tašča je bok i batina. Batina, če mene ni. Ja. Tašče. Jaz bom popularen tako France Prešern, ko mu umaru. Ja. To me tako ne briga. Jem tako vedel, ko vas bez doje gledal. Da ne bo kje hinavski zdaj. Ja, vas bom pršel po vas. Tako on, se spomnite tudi star vic, ko je šel on v vrtec noter, ko je mislil umret, ko je pršel ona poiga v smrt. Ja. Ne bom to govoril, zdaj vsi vejte. Preberte si na internet. Ja. Glavnim, tašče, drage tašče, brez vas prehiš je vse urit. Kaj ti veste, pridne in marljive in le ve, znate vse narediti. Zato na zdravje vsake tašče. Dajte ga kozarček spit. Le tašče znajo snaham zetom čisto konca živce spit.